Dober dan, to je N1 studio. Torek bo dan D za Slovenijo in njeno diplomacijo. V Generalni skupščini Združenih narodov bo potekalo glasovanje o kandidatkah za mesto nestalne članice Varnostnega sveta. Slovenija ima kot edina država konkurenco, to je Belorusija, s katero se bosta pomerili v vzhodnoevropski skupini. Zunanja ministrica Tanja Fajon je v New York odpotovala dobre volje, pravi, da imamo lahko razlog za optimizem. A glasovanje je tajno in lahko traja praktično v nedogled. Za izvolitev je potrebna dvotretjinska večina. V četrtem krogu se lahko pojavijo tudi nove kandidatke. Se torej lahko kaj zalomi in kaj, na čigavo podporo lahko Slovenija računa, ji lahko škodijo izjave, da je pravzaprav kandidatka ZDA in zahodnih zaveznic. Čigav poraz bo to, če nam ne uspe? V studiu prav lepo pozdravljam današnja gosta, oba dolgoletna diplomata in tudi stalna predstavnika Slovenije pri OZN v New Yorku, profesor dr. Ernest Petrič, dober dan, dobrodošli, in gospod Roman Kirn, dober dan. Dober dan. Začneva pa midva, profesor Petrič, a imate tudi vi pred tem glasovanjem dober občutek, če ne bo presenečen in bodo vse države z glasovalno pravico prisotne in glasovale, bi morala Slovenija za izvolitev zbrati 128 glasov. Ocene so celo, da proti Belorusiji pa Slovenija res ne more izgubiti. A se strinjate s tem? Jaz bi se s to oceno v danih razmerah, če bi bilo to v enem drugem času, bi bila Belorusija resnejši kandidat. V tej situaciji, kakršna je, pa sem optimist. Poglejte, par besed bom samo rekel. 140 trikrat je v Generalni skupščini, 140 plus držav članic podprlo resolucije, ki so obsojale Rusko federacijo. 4-5 jih je bilo, ki so pa kakšnih 20, ki se je vzdržalo, ne? Tako da, izhajajoč iz tega, to dejstvo, da je Slovenija med državami, ki so zavzele načelno stališče do agresorja in do agresije, pravzaprav ne bi smelo biti nek prevelik problem. Res pa je, da nikoli ne veš, in upam, da so naši ljudje, ki so se pogovarjali z državami o tem, resno argumentirali in najdli neko pravo pot, da so povedali, da kljub temu, da je Slovenija članica EU in NATO, kar vsi vedo, da pa vendarle tudi misli za svojo glavo. O tem bomo še kakšno v nadaljevanju rekli. Vaše mnenje, gospod Kirn, ste tudi vi optimistični? Optimizem je vedno na mestu, vsekakor. Ampak moram reči, da tokratne volitve pričakujem z nekakšnim vznemirjenim pričakovanjem. Namreč mednarodna situacija ni primerljiva z ničemer, kjer smo se doslej poskušali dvakrat. Spomnim se prvič, pred 26 leti so bile volitve, mi smo dobili v prvem krogu. To je bilo iznad naših pričakovanj, neverjetno. Ampak razmere v svetu, naš položaj takrat sta bila popolnoma različna. Danes smo, nažalost, bom rekel, vrženi v eno kandidaturo, kjer smo postali žrtev enega rivalstva, geostrateškega rivalstva, ki ni samo posledica vojne v Ukrajini. To je vrh ledene gore, veste. To rivalstvo, ki ima dimenzije nasprotovanja sever, jug, vzhod, zahod, se je tako poglobilo, da dejansko danes lahko govorimo o situaciji, ko je Zahod proti vsem ostalim. In težko je predvideti, kako bodo države glasovale, ne glede na to, koliko imamo mi podpisanih ali ustmeno danih podpor. Namreč, kako ta svet vidijo države v New Yorku, je drugačen ta pogled, kot ga mi vidimo v Ljubljani in v Bruslju. In od tod tudi ena velika negotovost, kakšen bo izid. Seveda upamo z optimizmom na vse najboljše. Zdaj, če povemo, ja, ste želeli, profesor Petrič? Mislim, bi dodal, ravno zato sem jaz svoj optimizem uprl na to, kako so države v New Yorku gledale na sedanjo mednarodno situacijo. 3 glasovanja v Generalni skupščini, ki so bila frapanten polom za Rusko federacijo. Česa takega v svojem življenju nisem doživel, da bi ena od stalnih članic ostala tam s podporo 3, 4, 5 držav. Res pa se strinjam, da nikoli ne veš, in res bi se strinjal globoko z kolego Kirnom, da če ne bomo izvoljeni,
to nikakor ne bo pravzaprav poraz Slovenije, to bo poraz tako rekoč celotnega Zahoda. Tako da tu smo vjeti v neke razmere geopolitične, ko pravzaprav igrajo pomembno vlogo tudi tiste stvari, ki so izven naše presoje ali, če hočete, izven nas. Zdaj, če povemo še nekaj več o samem poteku glasovanja, kot rečeno, je tajno, nikoli ne bomo vedeli, kako je kdo glasoval zares. V prvih 4 krogih se lahko glasuje le za Slovenijo in Belorusijo. Na to pa bo na glasovnici tudi prazna črta, na katero se lahko napiše katerokoli od držav iz vzhodne evropske skupine. Število krogov ni omejeno, v preteklosti je celo bilo nekaj primerov z več 10 krogi volitev, ki so potem trajale celo do več tednov. Ali tokrat pričakujete kaj podobnega, gospod Kirn? Da bi se tako vleklo, da bi bila taka drama? Jaz mislim, da se tako dolgo ne bo vleklo. Mislim, da bo veliko tega jasnega ali jasnejšega po prvem krogu glasovanja, ko bomo videli, kakšno je osnovno razmerje. Ne pozabiti, a veste, kandidature za varnostni svet so takega tipa, kjer se trguje. In Belorusija je imela čas za trgovanje tako kot 14 let. To se pravi sklepanje vzajemnih zavez. Zdaj, te zaveze praviloma trajajo samo za prvi krog glasovanja. Po drugem krogu so veleposlaniki svobodni, a ne podvrženi drugim kriterijem, drugim prioritetam in se lahko tukaj dogodijo spremembe. Torej, ko bomo videli po prvem krogu, kakšno je to razmerje in potem, ko bo drugi krog, upajmo, potrdil nek trend, potem bodo naše napovedi lahko bolj realne. Treba je pa tisto, kar se jaz bojim, veste, ne, jaz pravim, tisto, kar midva z dr. Petričem tukaj ne veva. Če bi pa zdaj bila midva v New Yorku, kako so nekoč bila, pa verjamem, da bi z veliko gotovostjo vedela, kakšno je stanje duha. Kakšno je stanje duha, ki ga odmeriš potem, ko se pogovarjaš s posamezniki, ko si na sprejemih, ko vidiš, o čem se govori in kako se govori. A veste, in od tega je mnogo odvisno. Poznamo pa, da je mnogo držav na tem svetu, ki sedijo v New Yorku, ki ne želijo konfrontacije. In vkolikor bo zdaj te volitve videne kot izraz neke konfrontacije, ne, zahod-vzhod, bojo se mogoče nekatere države pasivizirale, ne bodo se hotele izrekati. To je scenarij, ki si ga jaz ne želim, ampak teoretično ga pa dopuščam. Ne. To bi pomenilo, da pride do neke blokade, ki onemogoča nekončen rezultat. In to je tista situacija, ki se lahko pojavi potem tretji kandidat. A menite, da se to lahko zgodi ali po vaše bo vse jasno? Zanesljivo ne bo izvoljena Belorusija. Lahko, da se tam v tretji rundi nekje pojavi nek nov kandidat, ne? Če bo to tako kazalo, ampak jaz mislim, da se ne bo šlo v to smer. Res pa je, in to želim povedati nekako v obrambo našim diplomatom, Slovenija vedno v podobnih kandidaturah nastopa v izjemno težkem položaju. Mi praktično nimamo diplomatskih misij v vsej Črni Afriki, južno od Sahare, nimamo ne na Pacifiku, ne na Karibih, medtem ko druge države, večje, Belorusija nekako ima več tega, lobirajo tam v prestolnicah. Mi lobiramo tako, da pride nekdo, ki je tja poslan, dobro je sprejet, prijazne besede so izrečene, ampak kako globoko podporo tu dejansko imamo, je pa včasih zelo vprašljivo. Ampak vi ste označili kot to kot D-Day. Tudi če bi se zgodil, po mojem mnenju, tako rekoč čudež in Slovenija ne bi bila izvoljena, to ni poraz za Slovenijo. To je pač odraz razmer v svetu. Upam, da so naši diplomati in diplomacija delali ambiciozno, v redu, da so uspeli pokazati, da Slovenija, kot sem že prej rekel, kljub temu, da je članica določenih povezav in bo to še ostala,
da vendarle misli tudi svojo glavo. Ja, nagovorili ste predstavnike 186 držav, od 193 spustili ste samo Rusijo, Belorusijo, Afganistan, Severno Korejo in takšne države. To, kar je prej gospod Kirn omenil, trgovanje z glasovi, ste vi to kdaj zaznali, profesor Petrič, kako je to pravzaprav? S tem sem bil zelo seznanjen tudi pri mojih kandidaturah, ko sem jaz kandidiral v generalni skupščini 3-krat. Vsakič sem bil izvoljen v prvem krogu, 2-krat za največjim številom glasov od ostalih kandidatov, ne kot država, kot posameznik, ampak horse trading, to poteka tam na veliko, v tisti Indonesian lounge sedijo, te gledajo, opazujejo in trgujejo. Tudi tu je Slovenija na nek način šibka, ampak imam občutek, da vendarle smo pravočasno začeli s to kandidaturo, čeprav malce kasno, ne? In da smo bili prepričljivi. Ta horse trading je pa ena žalostna zgodba. To je pa v bistvu ena žalostna zgodba, ko države, mi bomo vas podprli tam, vi boste nas podprli tu. Jaz moram reči, da sem bil vedno kot kandidat ponosen, ker so nekatere države, stalne članice Varnostnega sveta, pa tudi države kot je Srbija, dale brez kakršnih koli predlogov svoj kandidat zame. Te glasovi so mi največ pomenili. Kako se pa vi spomnite teh kupčkanj? To je realnost, veste, to je realnost, zato jaz pravim, da je ta horse trading, sklepanje vzajemnih povezav, to je tretja faza v procesu, bom rekel, te kandidature. Tretja faza. Ne gre brez tega. Danes ne more nihče preživeti brez tega. To je žalostno dejstvo. Zato sem rekel, da je imela Belorusija to eno prednost. Namreč kandidatura za varnostni svet, jaz pravim, to je mati vseh kandidatur. In teh priložnosti zmanjka, veste, potem, ne? Ker ne moreš ti vezati kandidatura za varnostni svet, ne vem, kandidatura za ekosok ali za en odbor, a veste, ni primerljivo, nima enake teže, ne. Tako da tu nam lahko zmanjka daha, bom rekel. Ja, profesor Petrič je sam v bistvu že rekel, da Belorusija ne bo izvoljena. Kakšna protikandidatka pa je pravzaprav? Nekaj ste že omenili, kje imajo morda prednost pred Slovenijo. A vidite morda še kakšno njeno prednost pred Slovenijo v tem danem trenutku? Vemo, da se že leta trudi, da bi prišla v varnostni svet. Poglejte, jaz nimam težav reči sebi in javnosti, da je Slovenija boljša kandidatka. In s tem mislim iskreno. Ne? Po tem, kako deluje, se obnaša, kakšna je notranja politična, a ne. Ampak, veste, to nam še ne prinaša samo po sebi zmage. Ne? Ta horse trading je prisoten v New Yorku še kako. Ne? In mi moramo vedeti potem, s čim lahko neutraliziramo nekatere stvari. Naše glavno breme je to zdaj, o čemer sta dva veleposlanika na tistem zaslišanju govorila, ker so in Belorusi in Rusi dobro izkoristili, da nas napadajo, da bomo mi kandidat Zahoda. Kako se otresti te predstave, da za nami stojijo Združene države Amerike. A veste, to je neka predstava, jaz ne vem, koliko je to realno prisotno. Če je to resnično še vedno prisotno, potem bo to za nas problem. Tudi ne vemo, kakšno je to stanje duha v vzhodnoevropski skupini. Veste, to pa je druga faza naše kandidature, ki jo moraš umestiti v mrežni plan kandidatur skupine. Nekaj pozabljamo vsi, ne? Vse naboje, ki jih Rusija in Belorusija streljata, je, da je to krivično, da je Slovenija vstopila not. Nič ni to krivično, te kandidature so odprte do konca. In nekaj je dejstvo. Belorusija, kljub temu, da je že 2007 vložila kandidaturo, nisi zagotovila vnaprejšnje polne podpore regionalne skupine, ko se reče, da je to potem clean slate, ko se cela grupa reče, podprli bomo to državo in zaključimo. Zanimivost teh volitev je ravno v tem, da je edino vzhodnoevropska skupina tista, ki bo imela prave volitve. Vsi ostali so se zmenili, dogovorili in ta
tega dogovora se vsi držijo, tako da te volitve za ostale bodo samo formalnost. Celo drugo leto, ko bo zahodnoevropska skupina, kjer jaz še nisem videl, da bi se vnaprej uskladili, ker tam je vedno tekmovanje najbolj ostro. In so se dogovorili, clean slate za dve državi, to je neverjetno. Vzhodnoevropska skupina pa, veste, kljub geografske enovitosti je najbolj razdeljena politično in ideološko regionalna skupina. Najbolj. Če rečemo mogoče še kakšno o ostalih članicah Varnostnega sveta, za Rusijo seveda vemo, koga podpira. Kaj pa Kitajska, profesor Petrič? A lahko rečemo tukaj v njeni vlogi je dovolj, če zgolj ne delajo proti Sloveniji? To je že nekaj, če ne delajo proti Sloveniji. Pa gledajte, v vseh teh razdeljenostih in v vsem tem, kako bi rekel, negativnem odnosu do Združenih držav Amerike in tako naprej. Ampak vendarle, ob dosedanjih glasovanjih v mednarodnih organizacijah, se spomnim letos poleti v International Law Commission, države, ki so, kdo ve od kje, ampak vendarle vedo, da na eni strani imamo opravka z agresijo. In če nas bremeni to, da smo malce desne, ali ne vem, kako bi rekel, eurocentrične, ali kakšne provenjence, predstavljajte se, kako pri številnih državah, manjših, na otokih, pa ne vem kje, bremeni Belorusijo to, da podpira flagrantno in očitno agresijo, ki je bila v tej isti generalni skupščini, ki bo jutri glasovala, obsojena za agresijo, pozvana, da agresijo preneha in tako naprej. Trikrat, vedno za večino 140 glasov plus. Mi jih pa rabimo koliko? 130. Ja, za dr. Petrič, te glasove, to je dobro, te glasove ne moramo prenesti v potencijalne glasove ob volitvah za nestalno članico. Zdaj, zunanjega ministrstva je neuradno slišati, da je bilo med nabiranjem podpore za Slovenijo na terenu, če tako rečem, tudi nekaj pomislekov, predvsem glede doslednosti Zahoda, da vsi pozornost nekako namenjamo Ukrajini, medtem ko so tudi drugje po svetu konflikti, to je bilo slišati. Skratka, pričakujejo, da bo Slovenija dosledna, da bo samostojna, da ne bo le prenašala sporočil drugih, torej, da ne bo samo Belorusija z drugačnim predznakom. Tudi to je bilo slišati. Nekaj ste že o tem povedali, ampak a ima Slovenija lahko zaradi tega resne težave, profesor Petrič? Ne vem, dvomim, če pa jih ima in če je ta svet danes tak in večina držav v generalni skupščini takih, ki bodo dale v tem kontekstu, ko imamo na eni strani agresijo, ki je zločin po mednarodnem pravu, navsezadnje tudi po našem kazenskem zakoniku, ki ga človeštvo na nek način obsoja, od Nirnberga in Tokija naprej. Zločini zoper mir. Zato so gospodje generali in tako naprej v Nemčiji, na Japonskem veseli po letu 1945. Če je tako, da bo ta svet dal prednost potem državi, ki očitno podpira agresijo, daje na razpolago svoje ozemlje in tako naprej, agresorju, potem pa me postaja strah. Potem pa me resnično postaja strah. Vaše mnenje o tem? A imamo lahko težave zaradi tega? A se bo morda zato, a je zato morda večja verjetnost, da bi se pojavila kakšna tretja država? Jaz sem to že namignil, da lahko se to zgodi, da države v bojazni, da bo se zadeva konfrontirala, se rad držijo malce ob strani in potem pritegnejo neki novi neutralni rešitvi. Ampak kolega Kirn, iz vzhodne evropske skupine. Ta tretji ne more biti od nekje druge. Ja, sej, ampak... Zdaj, če pa gledamo poletje vzhodne evropske skupine... Ja, pa se izbor zoži. Sej, to je en od paradoksov te evropske regionalne skupine. Ima 23 članic, od tega je 11 članic EU in 14 članic NATO. Pa še neki, ki bi rade to postale. Tako da tu, ampak seveda, izhodne evropske skupine bi morali biti. Ko smo mi prvič dobili te volitve, dejansko se s to bojaznijo nismo ukvarjali. Še nismo bili članica ne EU, ne NATO. In to je, in verjemite, ko smo delali, jaz sem tudi hodil po svetu, ko smo delali kampanjo, nas so obravnavali, ja, sej vi ste iz bivše neuvrščene Jugoslavije. To smo kar avtomatično dobili, neke pluse na ta račun.
To je hendikep, ampak to je objektivni hendikep. Mislim, s tem moramo živeti. Ne? Večji učinek ima bolj zaradi tega, ker je to del vzhodnoevropske skupine. Ker v zahodnoevropski skupini tudi drugi vejo, vsi so iz istega gnezda. Ne? Te pa imamo skupino, ki sta dva gnezda. Ne? Tako da to bo problem. Ampak problem ni samo to. Ne? To je objektiven problem, kjer bo resno to se treba zamisliti, se strinjam, to je odraz neke svetovne realnosti, ki je nažalost taka. Ampak, veste, tisto, kar pa doma moramo narediti. Ne? In doma pa nismo vsega naredili. Ko ste ravno omenili, kaj počnemo doma, ne? Vlada Roberta Goloba je to kandidaturo v bistvu podedovala od prejšnje vlade. Janez Janša je zdaj nedavno celo zapisal, citiram, da je Slovenija kandidaturo vložila na izrecno prošnjo ameriških in evropskih zaveznikov v EU in NATO, ki nudijo slovenski diplomaciji vsestransko pomoč pri zagotavljanju podpore v generalni skupščini. Konec citata. Zdaj, zunanja ministrica Tanja Fajon pravi, da je Janševa SDS za škodovanje državi in zrušitev vlade pripravljena narediti prav vse. Ali dejansko lahko takšne izjave škodijo slovenski kandidaturi, sploh če upoštevamo vse to, kar smo v bistvu do tega trenutka v tej vdaji že povedali, gospod Kirn? Poglejte, velika naivnost bi bila ne verjeti, da te stvari pridejo in v prestolnice vseh držav lahko in v New York. A veste, danes, kar poglejte, tisti, ki se s tem ukvarja, ne, ni treba, ne, niti da gre 2 metra stran, glede na svoj računalnik in stvari preverja. Ne. Mi smo s to izjavo prvaka SDS dali močan protiargument, a ne v roke Belorusiji in Rusiji. To priznanje je prišlo strani bivšega predsednika vlade, ki je v bistvu na njegovi seji je bilo sprejeta ta odločitev. Ne. Tako da od tu naprej več o enotnosti slovenske zunanje politike ne moramo govoriti. Jaz ne rečem zdaj, da je to odločujočega pomena zdaj za volitve gor, ali je nacionalna politika poenotena. Ampak sigurno, da ne dela dobro. Ne? Da je to namreč ta vest, ne, ta izjava povečuje, okrepi govorice, da Slovenija ni samostojen kandidat. In tega se je težko potem utresti, ne? Če se to usede v glavah nekih držav. Vaše mnenje o tovrstnih izjavah, profesor Petrič? Morda bo kdo to izjavo zlorabljal, ampak gledajte, tisti, ki nas poznajo, tisti, ki poznajo Evropo, vendar vejo, kdo Slovenija in kje Slovenija stoji. In Slovenija je članica NATO. Slovenija je članica EU, mi ne moramo kandidirati pa reči, ne, se mi nismo članica NATO. Potem bomo pa res izpadli totalno nekredibilni. In potem se pa vprašujem, kdo bo še glasoval za nas. Ker bo razumel, da hočemo jim povedati nekaj vnaprej, kar ni res. Mi moramo ob tem, da smo članica EU, kar smo, ob tem, da smo članica NATO, kar smo, najdeti, to je pa naloga naše diplomacije, da bomo v tistih pogovorih, ki so doslej potekali, ne, vendarle pozicionirali Slovenijo, ki kljub temu, da je v teh 2 organizacijah, vendarle tudi misli za svojo glavo. Da ni nek, kako ne rečem, kmet na šahovnici od nekoga drugega. To ni enostavno, to je težko. Ampak to je realnost. Če bi se hoteli temu izogniti, potem kaj? Potem bi morali stopiti iz NATO in izstopiti iz EU? Valjda ne. Taki pa smo. To je naš profil. Tisti, ki nas poznajo, bojo ocenili to, kar smo mi dali. Lahko bodo si malo ogledali to, kar mi nudimo in tako naprej. Mnogi, ki nas pa ne poznajo, ki niti ne vejo Slovenija kako in kaj, do teh pa ta, razen kolikor bojo mogoče to nasprotniki, to se pravi Belorusija in še kdo, to zlorabljali, ampak tudi to je kratkega veka. Kakorkoli že ne rečem to, jaz seveda nisem siguren, da bomo izvoljeni. Ampak trdim pa, da je bila kandidatura upravičena, trdim pa, da je naša diplomacija tokrat, za razliko od predhodne kandidature, ne tiste ta prve, tokrat ravnala veliko bolj zrelo in je na nek način gre izraziti neko podporo. In da takšne izjave bodo škodile? To se strinjam vsekakor. Ne? Ministrica in cel tim diplomatov je res naredil v danih okoliščinah vse. Ne?
In tudi dejstvo smo EU in NATO, jaz sem rekel, to je objektivno dejstvo, s tem moramo živeti. Mi se ne bomo temu odrekli, ne. Ampak, veste, ena sestavina te kandidature je, tudi, ko ste rekli, kakšen je zdaj proces kandidature. Prvo je doseganje nacionalnega soglasja pri odločitvi o sami kandidaturi. In to soglasje je obstajalo. Jaz moram reči, da ne vidim nobenega racionalnega razloga za takšno izjavo prvaka SDS. Nobenega. To ni, a veste, to ne moš pojasniti s tem. In se bojim, ne, da je prišlo do grobe zlorabe prioritetnih slovenskih zunanje političnih ciljev v notranje politične namene. In s tem, kot se je videl na koncu, se je tudi začel ali pa odprl lov kot na začetek interpretacije, a ne borba za interpretacijo eventualnega poraza, ker se napoveduje, kaj bo s kom, če bomo mi izgubili. Tudi, če bomo zmagali, sem prepričan, da tudi tu interpretacija, kdo je za to najbolj zaslužen kot pri vsaki stvari. Pri nas pa še kje. Janša tudi pravi, če Slovenija s kandidaturo ne uspe, če bi se torej pojavila kakšna tretja država in zmagala, da bi morala odstopiti ne samo ministrica Fajon, ampak celotna vlada. Kdo in kako naj torej sprejme odgovornost, če Slovenija ne bo izvoljena? Profesor Petrič, vi ste že prej rekli, to ne bo poraz Slovenije, ampak poraz celotnega zahodnega sveta. Kdo naj potem sprejme odgovornost za to, če nam ne uspe? Se ne gre za to, da bi se po tem porazu uveljavljala neka odgovornost. To je nek proces, ki normalno poteka. Vsake 2 leti se volijo nestalne članice Varnostnega sveta in se to dela v večini držav, dogovorijo se za kandidaturo, ponavadi se uskladijo v regionalni skupini, kar je najboljše, ne, potem en pa kandidat... je to za odstop vlade ali ni? Prosim? A je to za odstop vlade, če ne uspe? Če izgubiš kandidaturo v Združenih narodih, po moje ne. Razen, če bi se pokazalo, da je ta kandidatura bila vodena totalno narobe, da so bile to storjene ne vem kakšne velike napake in tako naprej, ampak če pač nisi izvoljen, nisi izvoljen, ne? Gospod Kirn. In razmere so težke, o čemer je govoril tudi kolega Kirn, geopolitična situacija, živimo v nekem času, pravzaprav vsa ta povojna leta od leta 1945 niso volitve v Varnostni svet v vzhodnoevropskih skupini, kljub hladni vojni, ki je takrat bila, tako nekako nejasne in zapletene, kot so tokrat. Ne? To je faktično, tako je. No, sej pravim, po nepotrebnem smo si otežili sami položaj, ne, z razkazovanjem naše nacionalne enotnosti. In zdaj klicati k odstopu vlade in ministrice je najmanj neokusno. Če se bo iskalo breme odgovornosti, se bo moralo iskati tam, kjer je dejansko nekaj počlo, ker nekaj ni bilo v redu. In če ugotovimo, da je slovenska diplomacija res dala vse od sebe, kar je lahko, da je naredila, in da smo imeli nacionalno enotnost dolgo in se s tem tudi lahko, bom rekel, pohvalili tudi v svetu, te enotnosti ni več in ve se, kdo jo je razbil. Samo še za konec zadnje vprašanje. Če bo, ko bo Slovenija uspela in z novim letom zasedla mesto nestalne članice Varnostnega sveta, predtem bo 1. oktobra postala že v bistvu opazovalka, kako naj to izkoristi, katere teme ne odpira, na kaj naj opozarja profesor Petrič? Glede, to vprašanje, kot ste ga zastavili, kako naj Slovenija to izkoristi, je pravzaprav malce težko. Dobro. Zakaj? To ni funkcija, kjer bojo šle države in so izvoljene, da bo one tam nekaj storile zase in tako naprej. To je prevzem neke odgovornosti za soodločanje o vprašanjih miru in varnosti najtežjih v tistem 2-letnem obdobju. Tam si ti izvoljen in tam je tvoja funkcija, da če se poenostavljeno izražim, skrbiš za mednarodni mir in varnost. To se pravi, da je manevrski prostor za to, da bomo mi zdaj tam prišli, kot slišim, z nekimi projekti o vodi, pa z ne vem o čem, izredno zožen. Je pa ena možnost pa je, ki lahko da naši vlogi v tem varnostnem svetu nek poudarek, ki ste jo vi že nekje omenili. Pred leti, ko je bila kubanska kriza in podobne situacije, so padale izjave iz Washingtona in iz Kremlja,
mi prvi jedrsko orožje ne bomo uporabili. V ukrajinski krizi je bilo malo tih izjav. Padale so izjave predvsem iz Kremlja, kaj utegnejo biti cilji, pa o taktični uporabi jedrskega orožja in tako naprej. Nekaj, kar je v bistvu zastrašujoče. V času kubanske krize sta obe strani rekli, mi prvi jedrsko orožje ne bomo uporabili. No, hočem to povedati, da verjetno smo danes v položaju, ko bi lahko neka nestalna članica Varnostnega sveta Slovenija mogoče vodila k temu, da bi mogoče prišlo do nečesa podobnega, da bi se države, ki imajo nuklearno orožje, nekako zavezale z neko izjavo, prvi nuklearno orožje ne bomo uporabili. To je ena taka zanimiva tema in o tem, če sem vas prav poslušal, ste približno tudi vi govoril, kolega Kirn. Ja, to je res in to bi bil moj edini, bom rekel, kritičen razmislek ob tem, s kako prtljago gre Slovenija. Mislim, da smo zamudili priložnost, jaz sem vedno predlagal še pred volitvami, da bi Slovenija najavila bolj proaktivno vlogo v tako imenovani Štokholmski iniciativi, ki se je Slovenija tudi lansko leto pridružila, ki se dejansko zavzema za okrepitev mednarodne pravne norme za prepoved uporabe. Pazite, ne gre za prepoved nuklearnega orožja ali svet brez jedrskega orožja, ki se vsi nekako bojijo. Z istim nazivom je sprejela nedavno skupina G7 v Hirošimi resolucijo o tem. Se pravi, da največje, najbolj razvite države priznavajo težo problema, da se doseže en multilateralni dogovor, da se preprosto uporaba prepove. Zdaj, tisto pa, kar predstavlja za naš sedenje za sedežem Varnostnega sveta priložnosti in izziv, bodo priložnosti, nedvomno. Upam, da jih bomo te izkoristili, ker bomo le sedeli z eno mizo eminentnih predstavnikov, kjer dejstvo, kako ti deluješ, kako nastopaš, kako z argumenti. Nekaj pa treba vedeti, da je to tudi strašansko velik izziv. Če se spomnite, vedno je kak ambasador bil, ko so bili v Varnostnem svetu, rekel, glava me boli. Kaj smo šli v to kandidaturo? Kaj ti? Tudi nas je bolelo v Ljubljani. Tudi nas. Kaj se tam dogaja? Veste, to ni častna loža, 15 predstavnikov. Tam se treba vsakodnevno opredeljevati, odločati. Tam ni prostora, da greš v neko brezveterje in da čakaš na nekoga, kako se bo on odločil in da mu boš sledil. Ni prostora za neodločnost. Se pravi, moš imeti jasna stališča in trdna stališča. In tisto, kar je še čas, da bo slovenska diplomacija zdaj naredila, jaz ne vem, mogoče nisem videl, ampak ko smo mi prvič kandidirali, smo že v fazi kandidature si zapisali neka načela. Veste, zakaj so ta načela, kako bomo delovali? To je načelo od neodvisnosti, samostojnosti, spoštovanja seveda ustanovne listine, mednarodnega prava, ampak tudi moralnosti, konsistentnosti, pravičnosti. A veste, to so načela so zato, da nas ne bo premikali sem in tja, kajti tam si ne delaš samo prijateljev. Kako glasuješ, si delaš tudi sovražnike. Ampak če glasuješ načelno, a veste, strdnih, bom rekel, izhodišč, potem je to tisto, ki je najbolj pomembno za slovenski izplen v teh 2 letih, če bomo do tega prišli. Da smo država pokončna, ki ima jasno svojo zunanjo politiko, ki se jasno in odločna tudi za ta načela zavzema in ni podvržena pritiskom in pričakovanjem tretjih držav. Tole bi dodal. Takrat, mislim, da je bilo 9 let potem, ko smo postali neodvisna država, smo postali nestalna članica Varnostnega sveta. Po moji vednosti, morda se kaj motim, takega primera ni bilo. Mi smo takrat v času, ko nas mnogi niso ločili od Slovaške, postali del organa, ki odloča o svetovnem miru in varnosti, ki nosi odgovornost na nek način za vse človeštvo. Od takrat naprej vedo, kdo je Slovenija. Takrat smo si pripeli priznanje, ki je bilo takrat izjemno pomembno. Danes je situacija malo drugačna in se strinjam na vse zadnje s tem, kar je rekel kolega, stojimo za tistimi načeli in principi,
ki so temelji sodobnega mednarodnega reda, ki so na nek način obelodanjeni v ustanovni listini, od katerih tudi tiste povezave, katerih člani smo, niso daleč. In tu kakšnih posebnih težav ni. Tako da lahko, če bomo izvoljeni, upam, da bomo, verjamem, da bomo, dobro upravimo to delo in se znova potrdimo kot neka resna država, ki je sposobna nositi tudi najtežje odgovornosti. Tega si vsi želimo, bomo seveda videli v torek pozno popoldne zvečer. Upamo, da že kaj se je zgodilo. Za danes pa spoštovana gosta, gospod Kirm, profesor Petrič, najlepša hvala, da ste prišla na N1. Hvala za dan. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vam bomo mi na n1info.si sporočili, ali je Sloveniji uspelo, takoj ko bomo to lahko. Zato nas spremljajte. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.